Imenom Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebi, si posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebi si, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In napelje nas skušnja od Tebe, če reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagosloven si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagosloven je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je Svetega Duha poslal. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike,
zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas svetlinskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. Imen Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Dragi prijatelji, če damo v svojem življenju Boga na prvo mesto, so zagotovo vse stvari na pravo mesto. Hvala Jezus in Marija, danes sem na obisku pri sestrah Frančiškankah brez mladežnega spočetja na pravno željo naših gledalcev oddaje Pot poti. Gostim pa tudi predstojnico sestro Penino Nemšak in dobrodošli in Bog vloži. Hvala, sem vesela, da ste me povabili. Kako vas je po Bog poklical v duhovni poklic? Ja, imam prav zanimivo stvar. Mislim, da je vsak izmed nas poklica na poseben način. In ko danes po tolikih letih pripovedujem o svojem poklicu, se mi zdi, da to skoraj da ni mogoče. Bila sem rojena v številni družini, potem sem hodila v srednjo šolo v Maribor in takrat še doma v župniji ni bilo mladinskega verouka, zato sem ga obiskovala pri jezuiti, pri Magdaleni. In tam smo bili tisti, ki smo se pač vozili. In nekega ponedeljka, 15. aprila, ko sem prišla v to učilnico, je bilo tam eno dekle, ki sicer nisem bila z njo še kaj dosti povezana in vidim, da bere eno knjigo. Takrat je bilo do knjig kar težko priti, pa je rečem, čuj, ali mi lahko posodiš to knjigo? Takrat pa me ona pravi, ja seveda, samo prosi, da mi jo vrneš, ker me to drag spomin od vse strane. In tisti trenutek, mislim, da sem jaz naredila večne zobljube. Sem rekla, čuj, kaj poznaš ti kašne sestre? Jaz sem v globini srca že razmišljala, da bi šla. In zato, če ti poznaš, jaz bi te lepo prosila, da nekje mi pomagaš, da spostavim stik s temi sestrami. Jo vprašam, kje je doma, kaj ona študira, kam hodi v šolo, je rekla, da hodi na pedagoško in da je iz Slovenske Bistrice. Takrat pa potem ji rečem, naj naslednji teden pride ta sestra Alma, da jo vidim od blizu. Pa jo vprašam, kaj pa dela? Je rekla, v računovodstvu je pri trgovskem podjetju Planika in pa v kinu zvečer karte prodaja. O, sem rekla, to pa mora biti nekaj posebnega, zato ker sem redovne življenje zelo malo vedela. Ko pride naslednji ponedeljek, vidim, da pride sama spet. Sem rekla, kaj pa? Je rekla, veš, sestra me je rekla, kaj če bi pa ti prišla k njej, da bi se tam lažje pogovorili, ona je v službi in tako naprej. Je rekla, to pa je zaenkrat nemogoče. Jaz sicer že stanujem v župnišču, zato ker sem imela 6 km peš do avtobusa, ampak zaenkrat jaz tega ne povem, ne župniku, ne staršem. To se jaz odločam sama. Še malo, nekaj tednov mi manjka do 18. leta, takrat pa jaz odločam o sebi sama. Zato me danes prav posebno zavoli, ko vidim stara dekleta, 30 let, pa tudi fante, ki so še isti, ki se držijo še vedno krila mamice ali pa hlač očeta. In jaz pa sem takrat bila odločena, da dobro, če je to, jaz sem sebi odločala. In če 14 dni pa vse eno ali pride, zisedela tam pod eno brezo, in se pogovorila in jaz sem rekla, je rekla, ja, kako pa si do tega prišla. Sem rekla, sebi sem začutila ta klic, nikoli nisem posebej razmišljala, kaj bom po srednji šoli delala, zato bi kar prišla. Pa mi pravi, a veš, to se pa vseeno treba za starši pogovoriti, pa tudi župniku je dobro, da poveš. Sem rekla, dobro, bom pa to poskusila. In najprej je rekla, da mi bo provincijalka, takrat je na druga, napisala eno pismo, kam bi naj šla, če bi šla v jesen, ker tisto leto sem končevala srednjo šolo. In potem pa naenkrat dobim eno pismo,
In tam me je župnik, a zdaj pa je dobila eno pismo, zdaj se pa vidi, da končuje, zdaj je pa zaljubljena, zdaj pa ima enega sem in tja, ker sem kar precej vesela in narave. In takrat pa jim jaz pravim, no, to pismo pa lahko vi preberete. A je rekel, ne, ne, takšne pisem pa jaz ne berem, to, kar je vaše. Zato, ker smo stanovali, pošta je bila v župnišču in je on vsako jutro ob sedmi šel najprej po poštu. In ko jaz to preberem, je srce še bolj zaigralo, zmenile sva se, da 21. junija pridem se v Bistrico in se točno dogovorimo, kdaj lahko pridem. Ampak takrat pa povem, kaj je se rekla, odhajam v samostan. In takrat sem zapozeli solbose, bil je 51 let na naši župniji in je rekel, vsaki krat, ko sem povstigoval hostijo, se molil za duhovne poklice. In bili so trije duhovniki takrat, zdaj še trije novi, ki še živijo, eni so že oni umrli, iz župnije, ampak nimam pa nobene redovnice. Sam pa je imel sestro Smiljenko redovnico v Beogradu in je bil nekako zelo ponosen na njo. In takrat me spravim, ja, ja sem odločena, ampak kaj bodo rekli starši, predvsem mama. Pa mi pravi, o, mama bo gotovo tega vesela. Pa sem rekla, ja, ne vem ravno kako in kaj. Ona je kar precej želela odločati o tem, ker tudi ko sem si izbirala šolo, sem ja želela nekaj drugega kot ona. Sem rekla, ne vem, če bo to. A je rekla, če je to Božji klic, to bo šlo. In jaz pa podam vzamem kolo od kuharce in se podam domov. Tam pa kar tako naravnost rečem, čujte, zdaj končujem šolo in odhajamo doma. In kam, kam zdaj greš? Saj si že v doma do določene mere, čeprav sem še skoraj vsake teden odhajala domov, oziroma še bolj, vsi so me skoraj da vsake dan videvali, ker je 7 bratov in sestr hodila v osnovno šolo tja in to, ko sem delala tam praktično v trgovini, to smo bili veliko skupaj. In takrat pa pravi, ne, te sramote pa nam ne boš delala, tja pa ne boš šla. Prvič ti tak tam zdržala ne boš, drugič tebi je to nepoznano in je potrebno, da tudi pomaga sedaj najšim bratom in sestram, ko bi začela nekaj služiti. Ko bi se zaposlila, ker takrat še ni bilo takšni vprašanj, ali bo služba ali ne. In sem rekla, ne, jaz odhajam. Oče pa me tako kar strogo pogledal, pa je rekel, ali te sramote pa res ne. Jaz si samo življenja, če bi tako bilo, da bi mi hčerka odšla pa prišla domov, bolje je, da počakaš in se boš videla, kaj se bo iz tega razvilo in tako naprej. Jaz pa enostavno na kolo in se odločim, da grem najprej seveda to stvar povedati se sestrami 21. junija. Potem pa v meni je bil en takšen mir, odločnost, da bom šla za vsako ceno pač, ker to je tisto, da sem nekako osebno bila povezana s Bogom in hkrati sem videla, da imam tudi podporo strani župnika, čeprav takrat 21. junija zjutraj mi je on zrihtel, da bi me ena učiteljica peljala v Maribor na avtobus, da jaz pridem do Bistrice. In mama je na mesto ob 6:30 prišla k maši že ob 4:30. In kuharca me pride buditi gor na strop, je rekla, mama je tu, pravi, zato ker sem se izdala eni sestri, sem dala en liter pelinkovca, pa sem rekla, to ne si stare mame, ki je Alojzija. Ker sem bila s staro mamo še bolj povezana nekje kot pa z mojo mamo, 15 minut smo sam bili narazen in sem rekla, jaz je danes ne morem prezak odvoščiti, bom prišla pozneje. In s tem je mama tako sklepala, kaj se dogaja meni. In potem sva se prepirali. Nekaj časa je mama govorila, sem jaz jokala, potem sem jaz govorila, mama jokala. In niti v 6:30 nisva šli k maši, ostale sva tam v župnišči, on 7:30, ko pa je bilo maši konec, pa stara mama pride in prime mojo mamo za roko, rekla, zdaj pa pojde domov, doma še tih oni enajst čaka to, pa pusti, bo se že zupametovala, pa ohladila, bo naredila to, kar bo hotela, če boš ti tako ali tako rekla. In res, mama odide, jaz stopim v pisarnu, župniku sem rekla, kaj pa zdaj? In mi je samo to rekel,
včasih je potrebno Boga bolj poslušati kot ljudi. Če je to res Božji klic, potem boš v tem ostala. Če pa to ni, pa je bolje, da se na to pot ne podaš. Ampak vseeno, če tudi je zdaj že ena ura minila, kar bi že jaz naj učila, bom vseeno še stopil do učiteljice, ki je tam čez cesto bila, da te pelje na avtobus in da greš. In jaz sem šla, jaz sam to povem, debelo me je gledala, mi vedela, ali sem jaz tako trmasta, ali so sta že res tako proti temu, ampak kljub temu nekje je rekla, do jeseni je potrebno počakati. Dala mi je tudi skripte za prvi letnik katehetske šole, je rekla, zdaj ta dva meseca, kar treba počakati, do jeseni se lahko pripraviš, ker takrat je bila samo 4 leta, torej en prvi letnik je minil in začel se drugi, tretji, četrti, ni bilo, da bi jesen spet prvi začel. In tako jaz tisto vzamem in 2 dni pred rojstnim dnevom septembra jaz pobašim v eno potovalko vse moje stvari, ki sem imela in se podam sem v Slovensko Bistrico in v tej hiši smo 3 prvič spale. Zato, ker takrat, ko sem še prihajala, še sestra Alma stanovala tam v enem stanovanju, to so si pa sestre gradile novo hišo. In je bila zelo vesela seveda in potem sem še kot se vozila eno leto v Maribor službo. Tukaj pa sem že prevzela 6 skupin verouka prvega razreda in to je meni bilo. Po enem letu sem odšla v novicijat in tako sem nadaljevala svoje izobraževanje. In lahko rečem, da starši so to do določene mere sprejeli šele po enem letu novicijata v Šentjanču pri Dravogradu sem odšla v župnijo Trnovska vas, Sveti Wolfgang, Slovenski Gorica in tam je bil en bolan duhovnik in sem tam prevzela ves verok in skupnost pa sem spadala trojica v Slovenskih Goricah in tam so začeli starši pa tudi bratje, sestre k meni prihajati in so videli, da sem vseeno ostala normalna. Predstavnica sestre, hvala vam za to lepo pričevanje. Jaz se vjavim, da bomo za tem pričevanjem marsikomu pomagali tisti, ki so na domovni poti, jih Bog kliče. Sedaj bi vas poprosil, če nam predstavite bolj podobno vaš red brezmatičnega spočetja. Torej, mi smo bile ustanovljene leta 1843 v Grazu v Avstriji. In sestre so v Slovenijo prišle najprej v Maribor, 4 sestre leta 1864, vendar so to bile Slovenke, ker takrat je bila Avstro-Ogrska in tiste, ki so prišle v Maribor, so bile Slovenke in so se po nekaj letih odločile, da ustanovijo svojo kongregacijo. Tako so nastale Mariborske šolske sestre. Naš red sestre pa so prišle, prav tako bile smo ustanovljene predvsem za vzgojo ženske mladine in so sestre prišle k svetemu Petru pri Mariboru, torej Malečnik danes, in tam so imele tudi svojo šolo in te sestre so postale povezane z Grazem. In iz te skupnosti se je potem nekako po prvi svetovni vojni razvila torej jugoslovanska provinca. Bile so sestre tudi v Apačah in nekaterih drugih prekomorskih krajih, vendar tisto je nekako še bolj spadalo takrat pod Avstrijo in šele po prvi svetovni vojni, ko se je to priključilo Sloveniji, so se nekako pridružile naši skupnosti. Sestre so potem leta 1920 šle delati tudi v sanatorij na Golnik, na Gorenjskem. Sem v Slovensko Bistrico pa so prišle leta 1923 in so sicer se naselile v tem prejšnjem minoritskem samostanu v mestnem Medru in zraven so imele veliko sirotišnico za okrog 70 osirotelih otrok in tudi novicijat in vse druge stvari so se potem do druge svetovne vojne dogajale v Slovenski Bistrici in leta 1923
To 1929 je bila ustanovljena jugoslovanska provinca. Potem so sestre v najrazličnejše kraje, predvsem Prekmurju so imeli šolo, ker pa jim je to po vojni bilo onemogočeno. In ker je naša kongregacija postajala vedno bolj mednarodna, smo se iz teh graških šolske sestre, kot smo bile ustanovljene, leta 1954, ko je bila tudi proglašena dogma o Marijinem brezmadežnem spočetju, smo nekako svoje ime spremenile in postale frančiškanke brezmadežnega spočetja. Kajti že ustanoviteljica Antonija Lambrl je bila nekje tretja rednica frančiškanka in je to duhovnost živela že od začetka, čeprav so bile torej šolske sestre, ker so se pač predvsem ukvarjale z izobrazbo in vzgojo ženske mladine. Potem po vojni so se stvari spremenile, zaprli ali izgnali so sestre tukaj v Slovenski Bistrici. Okrog 100 sester je delalo na Golniku, so se morale zapustiti ali pa vsaj nekatere sleči svojo redovno obleko in so še nadaljevale. In takrat je 10 sester odšlo v Cetinje. En zdravnik, ki je delal tudi v tej bolnici, je zdaj v Cetinju, v Črno goro, in tam so začeli z delom počasi tudi sprejemati dekleta. In to je sedaj ena najmlajša poleti in pa tudi najštevečnejša provinca. Kako pa poteka posolatura, novicijat, pa vse do večjih zaljub? Ja, torej, nimamo nekaj posebnega. Zdi se mi, da se kar držimo crkvenega prava. Potrebno je na začetku nekaj časa, da dekle spozna, ker danes pride do tega spoznanja, je včasih potrebno kar nekaj časa. Kot kandidatinja, odvisno je, ali že ima neko izobrazbo, ali še bo začela in tako naprej. Potem tudi, ali jo sestre že poznajo ali ne. Potem je 6 mesecev do enega leta postulatura, potem se pa gre v noviciat. Eno leto je kanonično, drugo leto pa potem spoznava bolj dejavnosti naše kongregacije. Potem je nekje, če vse dobro poteka, naredi prve zaobljube za 2 leti ali za 3 in potem jih obnovi še za 2 ali 3, toliko koliko je pač prej že naredila, ker po 5 letih pa naredi večne zaobljube, razen seveda, če je njena želja, da še kakšno leto počaka, ali pa če skupnost pozna, da je dobro, da še malo. Imate verjetno nekaj izkušenj. Kako lahko človek spozna mlado deklepant, da ga Bog kliče v duhovni poklic, čeprav sem tudi to zgodbo zelo prej lepo opisali na začetku dalje? Ja, torej jaz sem bila potem kar veliko z mladimi v teh svojih, v svojem redovnem življenju. Bila sem tudi voditeljica novink, predvsem pa sem veliko z mladimi delala 15 let misijonih na Slonu Koščeni obali in sedaj sem zopet odgovorna tukaj za ta našo skupnost frančiškan brezmadežnega spočetja tukaj v Sloveniji. Mislim, da spoznati duhovni poklic je nekoliko drugače danes, kot je bilo pred 40 leti. Kajti, če ima človek še neko osnovo, neko podlago, potem je to drugače odkriti ta Božji klic, kot pa če tega nimaš. In zdi se mi, da danes je predvsem pomembno, če se znamo ustaviti. V vsem tem ihtenju je možno odkriti Božji klic le v svoji notranosti, v tišini, v molitvi. Ampak, da do tega nekje pridem, je gotovo tukaj tisto Božja beseda, ki me lahko usmerja. In pa ljudje, ki imajo že to izkušnjo nekje osebnega odnosa z Bogom. In jaz sem prepričana, da tudi danes Bog kliče v duhovni poklic, tako kot je klical pred 50 leti. Eden izmed
vzrokov, morda, ki jih pač jaz vidim, je ta, da je manj otrok, to je eden izmed vzrokov. Drugi vzrok mislim, da današnji mladi človek, pa žal tudi starejši, nimajo enega čuta za sveto. Bog jim je nekje oddaljen, ga morda poiščejo takrat, ko trpijo, da bi se pa z njim veselili, da bi ga slavili, so, hvala Bogu, tudi nekaj izjem, ne rečem za vse, ampak v veliki meri je to. Potem morda je danes težko se tudi iti v sebe in prisluhniti, kaj Bog hoče. To je prvo. Prvo, slišati klic, gotovo pa je potem treba prositi tudi za moč, da na ta klic odgovorim. Ni dovolj samo, da slišim, vemo, da ali pa poznam mlade, ali manj mlade, ki se borijo s tem, da slišijo nekaj v sebi, ampak ker ni vse jasno, ne upajo odgovoriti. In mislim, da pri odločanju za duhovni poklic, pa tudi za zakonski poklic, če nismo pripravljeni skočiti v Božje naročje, če nismo pripravljeni nekaj tvegati, če nismo pripravljeni izgubiti svoje življenje za to, da bi ga našli, potem je skoraj da nemogoče reči ja. Morda tudi pri tej neodločnosti ali dvomih mladih za kakršnokoli odločanje je tudi v tem, da jih vzgajamo zelo, zelo za individualiste. Prvič, že v družini živi sam, ali pa vse veliko jih živi sami. Potem tudi se vedno poudarjajo samo pravice posameznika, pa tudi, če ob meni drugi trpi, umira, potrebuje mojo pomoč, ampak samo moja pravica je ta in ta. In zdi se mi, da en takšen individualist je nemogoče, da bi potem zdržal v skupnosti, kjer je treba imeti nenehno odprto srce in druge za tiste, kako je okrog tebe. Hvala, da ste to tako lepo razložili. Kako je pa z duhovnimi poklici pri vas? Torej, v našem skupnosti že kar nekaj let nimamo duhovnega poklica. In jaz kot tajnica konference redovni ustanov imam tudi en dober poklic, sploh v stanje poklicev v Sloveniji. In ravno pred dnevi, ko je išla ta revija Cirkev danes, sem zapisala marsikaj o tem in krati tudi so ostali članki namenjeni, je tudi nekaj statistike narejene, da poklicov v Sloveniji je zelo, zelo malo. Trenutno v novicijatu od ženskih redov imajo samo karmeličanke in pa klarise, kjer vidimo, da je nekje ostale v Sloveniji to leto, upam, da bo to zdaj spet mariborske šolske imele. Čeprav pred leti so imele tudi uršulinke nekaj več, imajo sedaj junioristke, torej tisti, ki so že prve za obljube naredili, ampak na začetni, pri prav začetni svoj pa nimajo nič. In kot sem rekla, tudi me, ki smo malo številne, že kar nekaj let nimamo. Čeprav ne smem reči, da se nobeno dekle ni oglasilo. Je bilo, je vprašanje, kako, kaj, ampak predstava o redovnem življenju je popolnoma zgrešena. In še bolj nekje ugotavljam, da takšno dekle, ki spozna, da to ni njena pot, tudi za zakon, za neko zvestobo v zakonu, se težko odloči. Zdi se mi pa, da zaradi tega, če v Sloveniji, pa morda celo v Evropi, število duhovnih poklicev pada, se to ne dogaja na svetovni ravni. Jaz sem prav tako vesela, če se eno dekle odloči za naš vstop v našo kongregacijo v Albaniji, torej v provinciji Črne Gore, ali pa na Slonokoščeni obali, kjer imamo novicijat, kjer je kar nekaj poklicev. Zdi se mi, da se to nekako
vrti in da pomembno je, da svetost cerkve raste. To je moj vid danes smisel redovnega življenja, to je smisel krščanskega življenja. Na kakšen način, kdaj, kako, kje pa Gospod kliče, oziroma še bolje, kako potem ljudje na to odgovarjamo, je pa seveda njegovih rokah. Vodaj, poti teče tudi v vašem govornem jeziku in verjetno je, je za duhovne potice verjetno zelo potrebno, da za te potice molimo pred najsvetejšim in če trkamo, bo tudi Jezus odprl vrata. Na kakšen način pa lahko dekle spoznava svet, kako naj napravi tisti prvi korak, da pride stik z vami, z vašimi sestrami, verjetno ne rabi biti tudi strahu, kot se veliko kaj zgodi. Ne, in mislim, da tudi tega strahu danes ni več toliko, čeprav morda strah, kar opažam, jaz imam ne samo na naše ravne, ampak sploh kar precej razgovor z dekleti, morda je večji strah, da bo takoj zaznamovana, zdaj pa moram stopiti. Čeprav bi želela samo neko informacijo, se prav bi želela videti kako in kaj, se mi zdi, da tu bi ta tabu trebalo prebiti, da s tem, če se zanima za redovno življenje, če ni rečeno, da je, se je, ali pa se mora že odločiti. Naše sestre delujemo na Brezja, Ljubljani, tukaj Slovenski Bistrci, potem Veržej in pa Beltince in tam sestre večinoma delamo tudi na župnija in tako naprej. In gotovo, da so dekleta, ki nas vidijo, kako delamo, da se zanimajo, ampak tisti naslednji korak, ki ga jaz uporabljam danes, da pridi in poglej, in hodi z nami, da boš odkrila, ali je to, oziroma bomo tudi me odkrile kot skupnost, ali je to tvoja pot, tukaj je pa že manj. In danes je tudi veliko možnosti spoznati stvari po internetu, po raznih drugih medijih, ampak to mislim, da ni dovolj, da bi se človek odločil. To je lahko samo ena odskočna deska, kjer potem človek začne razmišljati, o svojem duhovnem poklicu. Kje se na svetu so prisotne vaše sestre? Torej, naše sestre, kot sem rekla, ustanovljena je bila kongregacija v Avstriji in tam je še provinca. Potem so sestre v Črne Gore in pa Albaniji, tam jih je kar precej. Potem so sestre v Braziliji, nekaj sester je v Južni Afriki, potem na Slonokoščeni obali, v Franciji, torej to je nekako smo kar raztresene in zdi se mi, da tudi v Francijo so sestre odšle iz Slovenije nekaj že pred drugo svetovno vojno in pa predvsem po in se je potem tam razvila skupnost, tako da cerkev je vesolna in tudi naša kongregacija. Lepo, sestre, vodite tudi delavnice molitve in življenja, pa bi vas morda prosil, če nam jih predstavite. Ja, torej tukaj sva v tej skupnosti sva dve sestre, ki se s tem, jaz sicer sem že zdaj ene dve leti bolj vodila šolo za voditelje, za bodoče voditelje, da sem bolj delala za lajki, kot pa, da bi direktno vodila, ampak sem pa že kar veliko skupnosti, veliko skupine po Sloveniji vodila. Ja, s tem združenjem sem se srečala pred 13 leti, ko sem prišla domov z misijonov zaradi zdravja in takrat se bi izdelal, da življenje pa res nima smisla, moj poklic so misijone in če tam ne morem, potem bi pač kar umrla, če bi se dal. Tukaj pa sem bila nekako poslana na eno delavnico v Maribor in tam sem od začetka ne vedela, kaj bo smisla, pa kaj bom sedaj med temi lajki, še jaz tukaj, sicer so dve sestri šle, ampak vse eno sem se počutila nekako nelagodno. Ampak po 3-4 srečanji sem videla, da je to ena izmed zelo, zelo trdnih poti, ki me vodi do osebnega srečanja z Bogom.
In ko sem to spoznala, sem sklenila, takrat še nisem bila sigurna, ali se bom vrnila nazaj, ali bom ostala v Sloveniji, ampak sklenila sem, kjerkoli bom, bom to sodelovala, najprej zase, da poglobim svojo vero in svoj odnos z Bogom, potem pa tudi, da to omogočim drugim. In tako sem potem, torej, bilo nekako v dogovoru z predstojniki, da sem ostala v Sloveniji. In od tistega časa vsako leto vsaj eno ali dve delavnici vodim. Delavnice molitve in življenja je ustanovil Kapucin, brat Ignacio Larrañaga, ki je porodil Španec, drugače pa je živel v Argentini. In leta 1984, torej eno mlajše druženje, potem je leta 1994 pa je to prinesel v Slovenijo brat Štefan Kožuh, kapucin tudi, ki je to srečal in videl, da je to tisto, kar bi lahko našim ljudem pomagalo do neke osebne vere, kar danes celotna cerkev, krajovna cerkev v Sloveniji močno poudarja in to je ena izmed poti. Te delavnice, torej je 15 srečanj, predvsem gre tukaj za molitev in delo. Torej, molimo s tem, ko nekako tudi molitev prakticiramo. In to bi naj potem tudi se poznalo v našem vsakdanjem življenju. In ta srečanja trajajo 2 ure, in potem dobijo udeleženci na koncu eno delovno polo, na kateri je 7 odlomkov Svetega pisma in vsak dan bi naj ob enem odlomku razmišljali, videli, kako Bog njih nagovarja v tisti situaciji, kjer pač so. Potem, kar je pomembno pri delavnicah, so tudi različni molitveni načini. Ne samo tisti, ki smo ga morda mi bili vajeni, kar je tudi dobro, pa vendar tudi videti, da lahko molim na drugačen način, s tem, da meditiram, s tem, da gledam, s tem, da poslušam, s tem, da se izročam in predvsem ta pravilen odnos do Božje besede. In se mi zdi, da tukaj je res potem pot, ki vodi v osebno odnos Bogu. Lepo. Jaz bi še gledalce povabil na Krščanske botarje, RKC, ki smo brata Štefana Kožuha tudi gostili. V živo lahko tudi teko tega portala spremljate 2, tisti, ki razumete italijanski jezik, 2 italijanski krščanski televiziji, to je Padre Pio in Kapucini TV. Verjetno se bodo tudi zdaj gledalci vprašali, ali lahko Boga izkusimo. Kakšne so to vaše izkušnje? Ta moderni človek je verjetno bolj vržen v tisto, da mora kaj prijeti, izkusiti, pa da notranje doživi, ki pa tista lepota dosti večji kot ja, jaz pač mislim, da vera je ena gotovost, ni pa nekaj, kar bi lahko prijeli. In tudi Bog je nekdo, ne nekaj, ampak nekdo, ki vodi moje življenje, ki me je ustvaril. In če jaz nimam osebnega izkustva z njim, potem je pač to nekdo ali nekaj daleč. In dokler ga ti ne izkusiš, dokler ti ne začutiš te njegove bližine, čeprav je treba priznati, da to ni nekaj, kar bi bilo stalno, zdaj sem pa ga izkusil, zdaj ga pa vedno čutim ob sebe ali pa sem tudi zavestno z njim povezal. Ampak tista srečanja, ki jih imam z njim v vsakodnevni molitveni uri ali meditaciji ali ob branju Božje besede ali ob molitvi previrja, to daje eno gotovost, da boš potem tudi v vsakdanjem življenju, takrat, ko boš ali veselju ali v stiski, lahko ravno tako, kakor on želi. In zdi se mi,
da to je možno samo takrat, če se znam zaustaviti. Jaz vidim, če prehitim kapelo samo za par minut, zato ker pač imam neko stvar nekaj za narediti, pa grem v gospodu, to bo kaj hitro izginilo. Vidim pa, če pa znam vsaj eno uro biti v kapeli z njim, brez kakšnih posebnih molitvenih obrazcev in tako naprej, ampak ob kakšnem stavku ali ob kakšne misli, to pa ostane. Jaz sem letos pred dnevom posvečenega življenja, smo v Ljubljani organizirali celo nočno čaščenje in so potem vsako uro se menjavala ena skupina, ki je to vodila in jaz sem bila vseh 11 ur prisotna. Jaz mislim, da tega ne bom nikoli več pozabila. Čeprav so prihajali tako različne oblikovani redovniki in redovnice, pa tudi kar nekaj lajkov, vsaj do prvem delu noči. In potem, kakšno orodje nekje so uporabili, da so se vstopili v molitev, da je bilo tudi veliko tišine. Jaz taj kdajkoli vstopim v to stolnico, imam najsvetejše pred seboj. In on je tam. In se mi zdi, da potem čas izgine, potem tudi tiste skrbi izginejo. Jaz se tukaj zase večkrat sprašujem nekje, da tako lepo molimo, zgodi se tvoja volja, potem pa hočemo ravno za to prositi in to mora tako biti, kakor si pač jaz zamišljam. Ampak ni, če rečem, zgodi se tvoja volja, pomeni Gospod, to in to skrb ali pa to in to bolečino polaga pred te in si ti tisti, ki boš nekako odločil. Tudi prej že v misijoni je bilo nekako kar večkrat potrebno in se mi zdi, da tudi te delavnice imamo mesečno puščavo, rečemo, kar pomeni, da se za 4 ure umakneš tišino in to samo z Svetim pismom. Da ne iščem toliko nekih informacij, ampak da se pustim njemu, da me oblikuje. Da molitev ni samo tisto, ko jaz njemu pripovedujem, kar gotovo olajša malo mojo dušo, ampak da znam tudi prisluhniti, kaj on želi meni povedati. To ste nam zelo lepo razložili, povedali. Kaj vam pomeni molitev, vera, obisk svete maše kot redovnici? Ja, torej nekaj sem že sedaj rekla o tem, ampak rekla bi še to, da vsakodnevna maša je središče mojega življenja in da odkar sem prišla iz misijonu, se je samo dvakrat dogodilo, da nisem bila pri maši in še to s tem, da sem računala, da bo zvečer in da ni bilo. Zato se mi zdi, da pa si kljub temu nemirnemu času, da se malo v Bistrici, malo v Ljubljani, pa spet druge in tako naprej, da si skušam že prejšnji večer dan organizirati tako, da bom pri sveti maši. In zdi se mi, da je sveta maša res tisto, kjer se Kristus daruje za nas in pa mi za njim. Če se res darujem, potem marsikaj bo lažje sprejeti, če znam. Zdi se mi pa, da morda včasih kristijani, kjer je nekje nedeljska sveta maša, v bistvu to premalo jemljamo, da je to res središče našega življenja. In prihitimo čim prej, da bo, ali pa kjer bo čim krajše in tako naprej. In tu se tako rada spomnim, da je v misijoni bila maša ob 9 in se je prišlo že uro ali pol ure prej, da se vse pripravljalo in ko nas je potem tistih 1000 ali več prisestovali uro pa pol do 2 ure navadne svete maše in se je potem ostalo še vse 2 ure na dvorišču za ene kakšen kateheza, za druge kakšno drugo srečanje in tako naprej, takrat je bila maša res središče tega dneva. Mi pa skušamo to čim bolj nekako stisniti
in potem gotovo morda ni teh učinkov. Ja, za molitev bi tudi dejala, da moliti in moliti ni vse eno. Ni dovolj, da jaz samo govorim, kar sem že rekla, ampak jaz moram tudi znati prisluhniti. In s tem, ko prisluhnim, me Gospod pošilja v vsakdanje življenje. In ravno pred kratkim sem v Magnifikatu prebrala, da molitev ne spreminja Boga, ampak molitev spreminja človeka. Moj pogled na določeno stvar se spremeni, zato jaz tisto sprejmem. On ima že svoje načrte, on ne spreminja vsak trenutek načrta, zdaj bo pa ta zdrav ali ne bo zdrav, ali zdaj bo pa ta to in to. On ima svoj načrt, ampak moj odnos do tega dogodka, moj odnos do te osebe se pa gotovo spreminja. Torej, vprašanje vam bo vzel od popisnih naših gledalcev. Kje pravzaprav se sprejemljate moč, vedrino, da ste blizu ljudem, pa še veliko bi se dalo najti? Ja, gotovo, da moč je v najsvetejšem ali pa moč je v tistem osebnem stiku z Bogom. Naša ustanoviteljica je dejala, da nekako bi sestre naj živele nenehne povezanosti s Bogom sredi ljudi. Torej, biti sredi ljudi v nenehne povezanosti s Bogom. In to se mi zdi, da je nemogoče, če ni najprej tistega časa, ki ga res posvetim samo njemu, potem mi to pomaga, da ostajam povezana tudi z Bogom. Glede veselja in pa dobre volje, gotovo malo je odvisno tudi od značaja, morda od tiste vzgoje ali pa od okolice, v kateri si odraščal. Jaz mojo mamo skoraj da nisem nikoli videla žalostno, pa še danes je vedno najde neko vedrino, neko veselje, ker pa zna pogledati tisto, kar je pozitivno, in ne napihovati tisto, kar je negativno. Če pogledamo realnost današnjega sveta, je gotovo veliko hudega, veliko trpljenja, veliko krivice, ampak z druge strani pa je potrebno videti tudi tisto, kar je pozitivno, kar je lepo, kar nas osrečuje. In če vidiš v majhnih stvarih nekaj lepega, potem je gotovo nemogoče, da bi človek bil žalosten. Lahko si včasih tudi kakšna bolečina, ki te malo stre, ampak zdi se mi, da če preko velikega petka zremo zarjo velikonočnega jutra, potem gotovo ni prostora za neko obupavanje. Kako pa vidite otroke, mladino, s katerimi se srečujete? Ja, torej, zelo sem rada z njimi. Zdaj trenutno imam nekoliko manj verovka, sem pa imela v Ljubljani, kot sem preden sem prišla sem, veliko verovka. Ja, jaz mislim, da otroci so vedno tisti, ki so odprti, odkriti, ki pa tudi vidijo morda tisto krivico, ki se jim dogaja, zato ker jim so prikrajšani za ljubezen, zaradi tega, ker so starši ne samo po dneve, ampak celo po noči, še včasih v službi in tako naprej, ali pa v kakšni po drugih opravki. In zato se mi zdi, da otrok potrebuje bližino staršev in preko njih lahko odkrije skrivnost Boga, njegove ljubezni. In da je tega na našem svetu zelo, zelo malo. So pa mladi nadebudni iščejo. In se mi zdi, da če jih pri tem iskanju pomagamo iskati, usmerjati, potem bodo našli tisto pravo. Če pa znamo jih samo skritizirati, to ni dobro, pa to ni dobro, potem pa bodo tega hitro obrnili hrbet. Kako pa pomagati hrščanskim družinam do današnjega časa? Ja, zdi se mi, da ravno preko verouka vstopamo v stik s družinami,
in da je družina tista osnovna celica, ki pač daje potem podlago za nadaljni razvoj človeka, pa tudi krščanskega življenja. In sama sem Bogu hvaležna, da sem odraščala v družini, ki je bila krščanska, ki je nekako morda živela bolj tradicionalno vero, ampak ta vera se je nekako razkrivala tudi takrat, kadar je bilo težko. In danes prisluhniti tem razočaranim maternam ali pa včasih tudi očetom in tako naprej, ampak jaz mislim, da do tega velike mere prihaja do tega, ker bomo poskusili. In da bomo poskusili, kaj hitro najdemo več slabega kot dobrega. In zaradi tega potem pride, da gre pa vsak po svoje. Kolikor pa, kot sem že dejala, da če znamo tvegati, če znamo skočiti v prazno in to v očetovo naročje, ki vemo, da nas nenehno ljubi, tudi takrat, kadar mi storimo kakšen korak stran, potem pa je to gotovo zmore vztrajati. Zvestoba, vztrajnost tega današnjemu človeku manjka in zaradi tega je potem tega tudi v družinah veliko. Zdi se mi pa, da bi starši ne bi smeli toliko ne kriviti sebe, še manj kriviti otroke, ko pride do kakšne polomije, ampak veliko bolj, kaj pa lahko ta trenutek storim najprej, da jaz najdem smisel življenja in pa nekako sprejmem stvar, ki se pač v družini dogaja in kaj lahko od tega trenutka dalje dobrega storim in hkrati tudi pomagati otrokom, da tako naredijo. Ne pa ga odpisati ali pa res njim tak nič ne bo, to se mi zdi, da je nekaj najslabšega. Preko Marije pridemo k Jezusu. Smo Slovenci, Marijin narod? Gotovo, da smo. Smo slovenski narod. Ampak žal se mi zdi, da včasih, vsaj nekaterih skupinah, Marije ne dajo ali pa ne damo tistega mesta, ki v resnici gre. Ona je Božja mati, ona je naša mati, ona ni samo neka oseba tam zgore, ki nekako nas bo uslišala takrat, ko bomo v stiski, ampak ona je res izkusila Boga. Ona je živela z njim v svojem srcu in ona ga je nosila pod srcem in ona ga je potem podarjala naprej. Ni ga obdržala zase. In zdi se mi, da je tukaj ravno ona tudi nam, redovnicam, ki nismo biološke matere, nekako vzor enega duhovnega materinstva v tem, da pripravljamo mlade tudi v delavnico starejše, ki se vračajo nazaj na pot vere, da jim podarjamo življenje in to življenje z veliko začetnico, ki se pa za smrtjo ne konča, ampak nekako se nadaljuje. Če je čas tisti, ko se bomo morali počasi posloviti, kaj bi poželi, da se te našim gledalcem daja pot potih? Ja, jaz bi mi predvsem zaželela, da stopijo na pot. Kajti zdi se mi, če se človek odloči, da bo šel po poti, ki ga bo vodila korak za korakom bliže k Bogu, potem bo gotovo začutil tisto notranjo veselje, srečo, zadovoljstvo. Vkolikor pa samo ostajaš na nekem mestu in se ti zdi, da je vse okrog tebe, da se vse okrog tebe ruši, tako dolgo pa ne boš našel izhoda. Torej želim, da bi stopili na pot iskanja, tudi če so verni. Nikoli nismo dovolj globoko povezani z njim. In ta povezanost bo popolna šele večnosti, ampak danes ta trenutek stopimo na pot in hodimo za njim. Vsekakor bomo v duhu molitve povezani z našimi gledalci, tudi z vami. Predstavnica sestra Marina, jaz se vam iz srca zahvaljujem za pogovor, misli, sprejem.
v življenje mami in sestram želim obilo Božje blagoslova. Sicer, ko sem razmišljal, kaj bi vam povedal, je beseda s moje strani prehvala, bi pa raje končal, naj vam dobri Bog povrne večnosti za vse tisto dobro, kaj ste naredili, pa kar še boste naredili, kar dobri Bog želi. In če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Hvala, pa še morda je, da je tukaj. Poklonim. Dragi prijatelji, postorili pa se bomo z morda tistim že pozabljenim krščanskim pozdravom hvaljen Jezus in Marija. V naslednji oddaji bomo pri naših zamejcih, Slovencih, ki bomo spoznali eno lepo Marijino svetišče, zato morate biti z nami. Z Bogom. Marijo, moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Da nam sonce vsak dan sije in ogreva nam življenje, razsvetljuje pod vseh tistih, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvezde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, so kakor moje sestre. Hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi. Hvala ti, o moj Gospod, in ni na vsem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani. Za pogumne utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni. Hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir in moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, življenje zvečeri se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. I za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živel v ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dan je vsem ljudini. Hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in pomenim sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod.